lep pozdrav, dobrodošli ponovno moj kanal. Dobri, prelepo sončno jesensko vreme, se vidite, pidete liste, kar padajo, je meni, kdo bo to pometal danes. In danes bom govorili o Cyrus the Great, ali pa Kir veliki, ne vem, kama veze, Kir z Cyrusom v slovenščini, Kir, Cyrus, ne vem, kdo se je to zmislil. V glavnem, on se je rodil nekje 600 let pred našim štetjem. In je bil tudi prvi ustanovitelj Perzijskega imperija. Tako da temu si pogledati intro in potem bo moja, bomo rekli, tajnica oziroma AI, Artificial Intelligence, povedala krajšo zgodbo, ker če povem preveliko zgodbo, politično gledate vidje, pa se pogleda vse. To meni je, bomo rekli, kratek uvod in potem gremo na sam zaključek in linke gor, kot vedno, pa temu si pogledati prej intro, in potem opis. Aj po. Cyrus the Great ali v slovenskem jeziku Kirin Veliki, približno 600-530 pred naštevilka, je bil ustanovitelj Ahemenitskega cesarstva, prvega Perzijskega cesarstva in je znan po svojem izjemnem vodenju ter vojaških strategijah. Združil je perzijske in medijske plemena ter razširil svoje cesarstvo s serijo uspešnih osvajanj, vključno z Lidijo in Babilonom. Kirin Veliki je znan po svojih politikah tolerance in spoštovanja do kultur dežel, ki jih je osvojil, kar je najbolje izraženo v Kirinem cilindru, ki ga pogosto obravnavajo kot zgodnjo deklaracijo človekovih pravic. Ustanovil je sistem vladanja, ki je omogočil lokalno avtonomijo preko satrapij, pokrajin in izboljšal infrastrukturo za trgovino in komunikacijo. Kirin je umrl leta 530 pred številka med kampanjo proti Masagetam. Njegova zapuščina še naprej vpliva na pojme vodenja, vladanja in človekovih pravic skozi zgodovino. Še vedno velja za enega največjih osvajalcev in državnikov v antičnem svetu. No, evo, veste, kje so linki tam gor, ne, 1, 2, 3, 4, kdo je bil, kaj je bil, kdaj je umrl, tralalala. In naslednjič govorimo o prvi punci, pa ste Joan Arc. Ona je bila čisto navadna vaška punca, ja, in je ratala heroj Francije. To je nekaj nevrjetnega, to morate više, jaz nisem mogel vrjeti, kaj še o zgodbi govorimo, ampak bo ova naslednjič. In najboljši followeri, oziroma kateri gledajo moje videe, in ki spremljajo moj kanal, mu dal v tisk majce z logo, seveda tisti short, ne bo bil, oni 117 in short. In zadnje bo bil na hrbtni strani moj link, v bistvu na kratko, ko se najde moj kanal. Tako da samo najboljši, in jaz točno vem, kateri so, ker jaz imam točno pogled v studiju, ne, kdo so moji ta pravi followeri. Tam bom razdelil prvih 50 majc, pa se vidimo naslednjič. Aj, čau.